na morach znowu ustawił Bóg w martwych. To i Chrystus to Ewangelii. Chwała Tebie, Chrystus. Drogi bracia i kako su oni vidjeli razni dogodki od otišnjih
Božica i sam vremenom svojim pisem, da se je Jezus prikazal več kot 500 bratov. Nekje je to preštel in napisal. Torej, vidimo, Jezusovo vstajenje je bilo izpričano ne samo s praznim grobom, ampak on sam se je potem prikazoval mnogim. In lahko rečemo, da svet začne nekaj nenadomestljivega.
Pri odraslih, bratje in sestre, se začne vira v to in nadalje skozi mladinsko in potem odraslo dobo. Pričevanje je nenadomestljivo. Seveda je lažje sprejemati spremembe, ki jih vidimo. To otipljive spremembe od elektronike in tako naprej. Vidimo, kako je to zelo uporabno in kako nam to pomaga pri vsakdanjem življenju. In duhovnih spremen se morda bolj bojimo. Se teče nanje navade. Imamo duhovne navade, kar je tudi prav, manj prav pa je tudi, da znamo nekaj spremeniti, kar gre lahko na boljše. Kar cirkev predlaga? Spremimo. Predlaga nam
bo zveste priče Tvojega ustanovljenja. Prosimo te, usliši nas. Podpiraj vse ljudi, da bo dobrota premagala zlo v svetu in bomo živeli v miru in svobodi. Prosimo te, usliši nas. Vodi na koncu preobrnenja vse, ki smo zašli, da bodo s teboj ustali k novemu življenju. Prosimo te, usliši nas. Molimo, da Bog vsemogočni Oče sprejme našo daritev. Naj sprejme Gospod daritev iz mojih rok, hvala in čast svojemu imenu, hvala tudi nam v vsej svoji sveti cerkvi. Gospod naš Bog, polni velikonočnega veselja, ti darujemo
zahvali in te počastil, da razlomi dal svoje učence in rekel, vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Gospod Jezus Kristus, na dan ustajenja si svoje učence pozdravio.
Dragi bratje in sestre, ki nas spremljate preko spleta. Tem velikonočnem jutru se hvalim prenosnikovo hrivo. To pomeni, da ti ne premeni tišine. Vzal, da je za povabila svoje srce, da mu tvoje vrata svoj duša in da prosila milosti, ki bi jih sicer projeli pod pogubojo hrističnega duha. Molimo.
Naj vas danes, na svetu veliko noć, blagoslovi svemogočni Bog i vas odvari vsakega greha. Amen. Ob ustajenju svojega jedinorojenega Sina, nas Bog predavlja za večno življenje. Naj vas usreči tudi zdar nesmrtnosti. Amen. Po veliko noći, meni Kristusovega trpljenja, doživljamo se veliki greh. Bog vam daj, da bi nekoč v večnem veselju srečno obhajali nemenljivo veliko noć. Amen. To naj vam podeli vsem obočni Bog, Oče, Sin i Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru, aleluja, aleluja. Radujne bili.